Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 48. epizodo podcasta Goreči grm. Marko Gorše, ki je tokrat moj gost, živi v Loški dolini pod Snežnikom, v enem tistih delov Slovenije, v katerega nas večina le redko zaide. Sam se verjetno tja, če ne bi bil scout, sploh še ne bi nikoli odpravil. Verjetno se ne zavedamo dovolj, kako močno nas okolje, v katerem živimo, opredeljuje. In tudi kako močni so naši goreči grmi, da k temu okolju, k skupnemu dobremu v domačem kraju, med sosedi, tudi nekaj prispevamo. No, Marko mi je velik zgled prav v teh dveh stvarih. Njegove misli in tudi vse to, kar dela, so tesno zraščene z njegovim okoljem. Pa naj bo to kot direktor podjetja z 20 zaposlenimi, kot gasilec, lovec, občinski svetnik in še marsikaj. Poslušajte epizodo in boste videli, naštevanja se kar ne končajo. Ob pogovoru z njim in ob kasnejši montaži sem razmišljal o trojem. Prvič, koliko skritih in čisto konkretnih, neabstraktnih, dobrih del nekateri naredijo, da je moje življenje lepše, pa čeprav teh ljudi morda nikoli niti ne vidim. Drugič, Marko je predan delu v nevladnih organizacijah, ampak na zelo drugačen način, kot se ta termin danes uporablja v medijih. 90% nevladnih organizacij je čisto nekaj drugega kot tistih 10%, ki jih vidimo v medijih. In tretjič, kaj zares pomeni biti voditelj? Ob poslušanju boste najbrž čutili, da je Marko pravi voditelj. Je tudi na kar nekaj voditeljskih položajih, ampak voditelj ni zaradi tistih položajev. Voditelj je zato, ker v sogovorniku vzbuja zaupanje, ker daje občutek, da mu gre za stvar, poskrbi za stvari in daje varnost. Še eno veselo novico želim deliti z vami. Na portalu razgledam.si smo zdaj razvili že 10 animiranih videov, s katerimi skušamo zakomplicirane družbene tematike razložiti na enostaven način. Tako boste recimo v enem videu spoznali Roka, ki si želi po maturi postati poslanec v državnem zboru, v drugem vam bo Lojze razložil, kako ustanoviti državo v manj kot 5 minutah, v tretjem pa boste preko mestne redarke Lidije na konkreten način izvedeli, kaj je solidarnost. Lahko te videe pokukate na portalu razgledam.si ali pa greste na YouTube kanal Socialne akademije in so tam to čisto zadnji dodani videi. Zdaj pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živo Marko, dobrodošel v Gorečem grmu. Ja, Matej, lepo zdrav. Lepo te je videti po toliko letih, naj povem za poslušalce, da sva stara skautska prijatelja, ki se zdaj več kot desetletje nisva videla. Tako da je bilo prav potrebno, da si mi poslal svoj CV v pripravi na to epizodo, je bilo to najhitreje. In nekaj me je fasciniralo pri tem tvojem CV-ju. In sicer tako, 3/4 ga je vezanega na civilno družbo. Kaj meni to, ta CV pove? Da gotovo ne iščeš službe, da je ta CV narejen s čist drugim namenom in pove zelo veliko tudi o tvojih vrednotah. Zdaj pa povej, koliko sem zadel. Ja, res je, službe ne iščem. Tako da CV pa potem, ko sem ga, rekel, začel sem ga pisati, pač mogoče bil s tem prvo namenom, potem sem videl, da se moram enostavno določene stvari zapisati, kdaj sem kaj počel ali pa kaj sem kje bil, zaradi tega, da enostavno pa še teh stvari ne pozabim. V službi si nadrejen približno 20 ljudem, govoril si o garažnih firmah, ki je sicer nisi sam ustanovil, ampak prevzel, ne, in delate v livarstvu, če prav razumem. Ja, tako je. Ja. V bistvu moj oče pa je njegov sodelov, sta se v 90-ih letih odločila, oziroma sta opazovala dogajanje okrog sebe in sta videla, da bojo te družbene velike firme, da bo prišla kriza zaradi izgube trga in teh stvari in sta se odločila, da bosta vsak imel po 3 otroke in sta rekla, mi dva moramo nekaj narediti za socialno varnost naših družin in tako sta začela se s podjetjem. Jaz sem se pojel, prej sem ušel na drugo službo, potem sem se to podjetje kar hitro zaposlil, no in potem, v bistvu, potem, ko je oče, rekel, odšel v tisto zaslužen pokoj, sem pojel tudi prevzel sodirektorstvo in solastništvo, tako da zdaj, rekel, je ta firma kar taka velika okupacija, pri mene imamo 20 zaposlenih in... Koliko ti vzame, več kot 8 ur?
Ja, seveda. Jaz bi rekel, da povprečje je kar 10 ur, tudi marsikšno soboto. Jaz pravim, 10 ur delam za denar, ostalo pa, tako kot se še rekel, pa v civilne družbe pa za ostale. No, ampak zdaj me pa še bolj zanima to. 10 ur v službi, pa poleg tega vse ta civilna družba. Če na hitro samo še malo bolj strukturirano naštejem, gre torej za gasilce, kjer si tudi član poveljstva, se pravi ne samo na lokalni ravni, ampak tudi na nacionalni ravni. Ne? Poveljstvo je en tak krovni organ od gasilske zveze. Ne? Ja, tako je. V bistvu smo vse regijski poveljniki, smo istočasno tudi, bi rekel, člane poveljstva. To je tako operativni organ. To pomeni, da si ta glaven za celo regijo, ne? Ja, jaz sem trenutno poveljnik Notranjske regije. Verjetno se predstavljate, kaj približno Notranjska predstavlja, to je, ne vem, Vrhnika, Logate, Cerknica, Bloke. Največ gozdov v celi Sloveniji, po moje. Ja, po površini smo kar veliki, po prebivalcih mogoče niti ne tako. No, ampak pri gasilcih je najbrž količina lesa kar pomembna, ali ni? Seveda, sploh pri požarah narave, ampak bom pa tako rekel, ne, v naši regiji je mogoče najbolj taka vroča točka je Primorska oziroma Notranjsko-primorska avtocesta, kjer se praktično vsak dan kaj zgodi. Ne, v lanskem letu smo imeli vsega skupaj okoli 400 intervencij. V Notranjski regiji imamo okrog 1700 operativnega gasilcev in pa 6000 članov gasilskih društv. Je treba pač za vse to nekako poskrbeti, da zadeva laufa. Mogoče še tako zanimivost, ne? Notranjska regija je edina, ki nima nobenega poklicnega gasilca, ne? Tako da se lahko predstavljate, da vseh teh 400 intervencij plus izobraževanja, plus vse ostale stvari, ki jih počnemo gasilce, počnemo izključno na prostovoljne bazi. Ej, dej povej, ko se neka intervencija zgodi, čeprav razumem ena na dan, na cesti samo, pol pa še ostale. Kakšna je tvoja vloga kot poveljnik? Najbrž nič v tej operativi čist strogi kot poveljnik. Ali si obveščeno v vsaki intervenciji, pa pogledaš na SMS, na telefon? To je tako pač poročila, v bistvu dobimo v vseh intervencijah, imamo pač posebne aplikacije SPIM pa Vulkan. Ponovadi se tu zjutraj pregledam, ne, če je bila kakšna posebna intervencija, če je bila kakšna posebnost, ali pa kaj ta zgad, da malo vidim, kaj so počeli. Je pa tako, no, v naši gasilske regije so 4 gasilske zveze in če je v ene gasilske zveze aktiviranih več kot 70% enot, potem so dolžne mene obvestiti, tako da potem začnem koordinirati pomoč med gasilskimi zvezami, med regijami. Naše gasilske regije so bile te, če se spomnite, Kemisa, pa Fragmata, to so bile te velike intervencije, kjer je tudi seveda regijski poveljnik imel svojo vlogo. Po naših pravilah služba, ne, ko pride višje po funkcije na mesto intervencije, mu je tiste, ki pač vodi intervencijo, tudi dolžan to predati, vendar običajno, vse jaz imam tako prakso, če se ogledam zadevo, če zadeva kakor tuk pije vodo, potem se postavim neko drugo vlogo, ne kot vodja intervencije in pač nadaljujemo pol naprej z delom. Ne. Kokrat na leto pol tebe recimo dolžnost pokliče tako povprečno? Ja, zdaj bi rekel, na regijskem nivoju pa na intervencijah, ne vem, mogoče je to, ne vem, ene 5 intervencij takih velikih, katerih pač sem tudi jaz. Seveda sem pa tudi član gasilskega društva in tam pa se pač intervencij udeležujem pač tam, kjer imam pač možnost, ne. Ampak ne v vloge regijskega poveljnika, ampak včasih se treba pač znati postaviti različne vloge, ne. Enkrat se navaden gasilček, enkrat se vodijo skupine, enkrat se pa tudi regijski poveljnik. In kaj pol še poleg tega regijski poveljnik dela skrbi za usposabljanje kadrov, za opremo na regijski ravni, najbrž ne to? Če rečemo par stvari o gasilcih, ne. Gasilci smo, bi rekel, največja, pa tudi zelo stara, ne vem, če smo glih najstarejša, nevladna, humanitarna, prostovoljna organizacija v naši državi. In seveda, če smo hoteli prestati vse te sisteme, države, zakonodaje in tako naprej, smo mogli se tako organizirati, da smo relativno trdoživi. V zadnjih, ne vem, bom rekel kar mogoče 50-ih letih, ne, imamo en tak dvotiren način vodenja te organizacije. To pomeni, da na vseh nivojah imamo dve funkcije, to je poveljnik in predsednik. Zato, ker predsednik je tisti, ki pač skrbi za organizacijo, finance, pogajanja s županom, razpise in tako naprej. Medtem, ko je pa poveljnik tisti, ki pač skrbi za operativo. Glavne naloge poveljnika so seveda ta operativni del, intervencije, izobraževanje, oziroma mi pravimo zdaj temu usposabljanje in pa tekmovanja. Ne? Torej intervencije, usposabljanje in pa tekmovanja.
Vse jaz vidim, no, da je ta sistem organizacije relativno uspešen. To je tako, si predstavljam enega v rekalcu, predsednik, pa enega umazanga v blatu. To je pa ja, pri gasilcih je to zanimivo, ki imamo te oznake, ne, kdo je kaj, torej kaj je po izobrazbi, tu pravimo očine, ne, in pa kaj po funkciji imamo take oznake. Organizacijski del, predsedniki so modri, zato ko so pač modri, ne, pametni bi rekel. Ja. Medtem ko operativci smo pa rdeče, ne, ker smo pač bliže ognja, ne, tako da smo se tudi po barvah Aha. razdelili dve barve, ne. Da imate varovalno barvo. Varovalno barvo pred ognjem, ja. No, pa še ena taka zanimiva stvar je v gasilski organizaciji, da v bistvu, vedno pravim, uspešna organizacija potrebuje dva načina vodenja, to pomeni demokratične in pa ta hierarhične. Ne. Za vzgled nam je lahko cirkev, ne, zato ker vemo, da imamo v breku to hierarhijo od župnika, škofa, kardinala, papeža in tako naprej. In po drugi strani imamo ta bi rekel, širok del, tu pa so recimo ne, župnijske svet, sinode, škofijske in tako naprej. Kar pomeni, da po eni strani lahko vsak participira ali pa je udeležen v tem sistemu odločanja, ko pa gre za zares, pa tla pa demokracija ne pride več v poštev, ne? Recimo govorimo pri gasilcah, takrat, ko je intervencija. Takrat se enostavno ne moramo mi razmišljati o tem, ali pa glasovati, ali bomo šli čez balkon, ali bomo šli po lestve, ali sploh ne bomo šli, ne? Ampak mora pač vodja odločiti. Ne? Mogoče včasih tudi v cerkvi podobno. Ne? Z to razliko, da v cerkvi se mudi skor nikoli ne. Ja, to je pa res, ne, to je pa res, vendar... Ampak ima vseeno avtoritarni del, kar velika ja, besedo. Ja, lej, križ ima, oziroma vertikalni del križa je daljši kot pa horizontalni, ja, ja. Ne, če gledamo kot simbol, ne, tako da nikoli ta, bi rekel, demokratični del ne preseže, ne preseže. Vertikalnega, ja. Pa če greva zdaj najprej skozi te tvoje dele CV-ja, potem je pa lovstvo, ne, kaj te pa to zagrablo, kot gasilec si že kot otrok, ne? Z mojim starim očetom sva zelo povezana, čeprav je umrl, ko sem bil star 5 let, ampak se ga tako medlo spomnim fizično, ne, ampak on je tudi bil ta lovc in čebelar in ne vem kaj. Oče je mogoče bil ta tehnik, no, početi, da sem bil ta, rekel, ne vem, to strojništvo pa te stvari podedval, medtem ko po starom očetu in sploh nisem nikoli razmišljal, ko sem v staro 18 let, sem se vpisal v lovsko društvo in pač naredil izpit in tako naprej. Nek klic je bil v tep, ne, očitno. Ja, veš kako je, tam pri nas v dolini pod Snežnikom, ne, smo obdani okrog in okrog se z gozdovi in bi rekel, je to ena taka, bi rekel, danost, mislim, jo ne moreš zignorirati. No. Bitlovc je skor k tem pasuš, da se sploh lahko povsod giblaš, ne? Ja, se malo pohecam. mogoče res, ja, pač, oziroma, tako bi rekel, vsaj po svojem lovišču, ne, se lahko giblaš, ne. Drugač pa mogoče bi rekel, kar se lovcu tiče, ne, to je v bistvu ena taka... Včasih smo rekli naravovarstvena, pa ni pravi izraz, ker zdaj so se tudi malo začeli deliti. Ne? Jaz bom rekel okoljevarstvena organizacija. Ne? Ekologi, naravovarstveniki, okoljevarstveniki, to so vse nekaj v iste košmo metal. Mm-hmm. Vendar zdaj so se pa začeli deliti. Ortodoksni naravovarstveniki so tisti, ki pravijo, da je treba naravo pustiti čisto pri miru yeah. in jo ne dotikati se in da človek se mora popolnoma izločiti iz upravljanja narave. In pogosto je to povezano tudi s tem, da moraš človeka pustiti čisto pri miru in ga vzgajati permisivno. Ne? Ja, ja, to je pač prav ideologija. Civilizacija je vse pokvarjena. Ja, jaz sem pravim ortodoksni naravovarstveniki, ne? Medtem ko ne bi okoljevarstveniki skrbeli za okolje, v katerem živi človek. To pomeni, da bo to okolje, bi rekel, bilo sposobno preživljati človeka in seveda še vse ostale živali, ki so v tem okolju. Poanta tega okoljevarstva je trajnostna raba, to je pač en izraz, ki je zdaj, ne vem, koliko je star, 25, mogoče 30 let. Kaj to pomeni, če zdaj to v sodoben ekonomski jezik prevedemo? V bistvu pomeni, da iz narave lahko jemljamo ven samo obresti, medtem ko glavnica mora ostajati nedotaknjena za prihodne rodove in za nas. Ne? In pa okoljevarstvenik je tisti, ki skrbi, da bo človek še naprej mu breku, ne vem, čist zrak, pitno vodo, zemljo in da bo lahko te vire izkoriščal za svoje preživetje in za svoje življenje. Si bolj okoljevarstveni kot naravovarstveni. Ja, po tej selekciji, kot se dogaja zadnje čase, definitivno. Ne. Včasih smo mislili kmetje, lovci, gozdarje, smo mislili, da so vse te okoljevarstveni, naravovarstvenike, ekologe naše zavezniki, vendar vedno bolj se ugotavlja, da se naše poti razdvajajo. Tudi mogoče za naravo, ne, kaj je pomenilo za naravo, recimo en osebek za naravo ne predstavlja nič. Tudi če je tu zadnji medved, preživeli medved, ne predstavlja nič, ker nima nobenega druga osebka, s katerim bi se paro in nadaljeval vrsto. Ne. In lovce, bi rekel, delamo na tem, da ohranjamo populacije.
Ne? Populacije rastlin, živali, lovci delamo bolj na živalah, gozdarje mogoče bolj na rastlinah, in pa da breku skrbimo, da te habitate ostajajo vitalni in da lahko te populacije breku preživljajo. Ne? Zdaj recimo privezovanje na posamezno drevo ali pa varovanje enega osebka, ene živali v bistvu z vidika enega resnega pristopa, strokovnega pristopa k temu ne predstavlja nič. Vendar je pa to čustveno, ne? A veš, ustrelili so medveda, ustrelili so srnico in tu je današnjemu človeku mogoče malo, tu je vsa vzgoja in vse medije. Pač, že pravilce, ne? Ja. Opisu si zadevo tako kot da je lovstvo bolj biblično kot pa ekologija. Seveda. V smislu tem, da si podvrže človek, ne? Kako se že to reče, antropocentrično, ne? Ali kako že? Ja, se veš. Da si človek podvrže naravo malo in skrbi za njo in jo trajnostno upravlja, medtem ko je ekologija, pa v bistvu, da si človek ne podvrže in da roke stran na nek način od te odgovornosti. Ja, v Svetem pismu jasno piše, ne, gospodojta, ktorej, ko je pač človek, Bog naročil prvim ljudem, ne, gospodojta, ribam, zemlje, v morju, v zraku, vsem živim bitjem, če bi to preveli v sodobno slovenščino, bi rekli, gospoduj vsem populacijam in habitatom prosto živečih in ostalih živali, ne. Ampak kako je to med lovci, je to tako prisotno, tudi z tega vidika razlaga, ali je to pol povezava, ko jo narediš, če si kristjan? Tako globoko mogoče niti ne pogovarja. Lovcev niti ne spušča, čeprav lov in ta, bi rekel, te dogodke, lovske, bi rekel, so zelo intimna doživetja v narave, zato je tudi, bi rekel, iz tega prihaja lovska latinščina, ker, ampak lovska latinščina pomeni to pretiravanje, veš, pa sem videl, ne vem kaj, ampak dejansko se narave marsikaj zgodi, ki te potem noben ne verjame, da se je to zgodilo. Ne. No, kaj pa je tisto strastno pri lovstvu? Lov je v bistvu resno taka intimna izkušnja, treba reči, da nimajo vse istih vzgibu. Ne. Recimo, jaz opazujem recimo mlade ljudi, ki se recimo prihajajo v lovstvu. Ne. Recimo, nekatere pridejo v lovstvu zaradi psa. Imajo pač nekega psa, ki je lovska pasma in želijo, da tiste njihov pes počne tisto, za kar je v tiste pes vzgojen. Recimo, če je pač to ptičar, recimo to je en tak. Pol druga, recimo, en tak vzgib je, recimo, ne vem, strelstvo, recimo, ne. Zdaj, včasih so fanti hodili v vojaka, so tam kakšno lahko kje streljali. Zdaj imajo pač možnost, da ne vem, pri lovstvah spoznajo orožje, kupijo, hodijo na strelišče in tako naprej, ne. Nekatere so prav, prav iz teh, ne vem, dobro, tudi tradicija, en tak vzgib, ne. Kaj je družinska? Ja, tudi družinska, ne, ker ne vem, recimo, ko je oče vzel sina, ko ga vzame na lov, ne vem, 5-letnega ali pa 10-letnega sina, ko je ta sino star 18 let, ima pač on to izkušnjo in ve, da, ali pa želi pač nadaljevati te izkušnje, ja, kako živo. Ja, iniciacija je, ne, ja. Ki jo danes manjka zelo, ne, med očeti pa sinovi. Res je. In tudi lovstvo... Imaš sicer lovstvo še vedno... Čerko, pa nisi najbrž tok na iniciacije delo, ne? Ne, v lovstvu je iniciacija še vedno prisotna, mi pravimo lovske krst, ne? To pomeni, da mladega lovca enkrat pač ne takrat, ko naredi spit, ampak pač ob neke priložnosti, ampak ko se pa omenil iniciacijo, jaz prihajam iz vasi, ne? In naše vas imamo še vedno to iniciacijo, ampak fantovščino to imenujemo, ker zdaj fantovščino ljudje imenujejo takrat, ko se nekdo poroči, pa to ni res, ne. Pri nas je iniciacija takrat fantovščina, ko enega otroka sprejmejo med fante. Do takrat, ko še ni bil, mi pravimo dal za fantovščino, ne, meni, da mora nekaj prispevati in tako naprej v to skupnost, do takrat nima pravice, da ima punco, da se druži s puncami, da hode v gostilno, da, ne vem, da se druži se s fante, ne. Res, to še vedno poteka v Sloveniji, sploh nisem vedel. Ja, zadnjič je bilo recimo, ne vem, bom rekel 5 let nazaj. Jaz upam, da bo, ko bo spet nova generacija prišla, da bo jo tu še vedno ponovno organizirali. Ni to vsako leto, ni to za posameznika, ampak se počaka, da je recimo, ne vem, 4-5 fantov in potem se eno skupino, pač, ne vem, starejše fantje določijo, oziroma ta fantovski klub, kakorkoli ga imenujemo, določijo pač termin in kandidate in pa jih povabijo, da pridejo, ne vem, zdaj včasih je bilo to v gostilnah, zdaj novejšnji čas je to kot v obliki piknika pri kakšne lovske koče ali kjerkoli, in potem morajo one formalno morajo nekaj prispevati, ne vem, nekaj denarja, da kupijo neko pjačo in potem so, ne vem, razne preizkušnje, vprašanje in tako naprej. In ko, aha, podobno kot ob porokah. Podobno kot ob porokah, ne, ampak ima ta prvinski namen, da v bistvu v to vaško skupno sprejmeš otroke. V katerih letih se pa to zgodi praviloma? Med 17 in 25, recimo. Aha. Dobro, to je, kar se lovcev tiče. Potem greva naprej. Ena najnovejša funkcija na tvojem CV-ju je ključar.
pri cerkvi svete jedrti. Ena zanimiva zgodba, zanj še regijski poveljniki sedimo, ne, večeri smo imeli, ne vem točno kaj, tako sedimo za mizo trije in ne vem, kaj je beseda nanesla, nekaj okrog enih zvonov in potem ugotovimo, da smo vse trije ključari. Kar pomeni, da očitno, če se regijski gasilski poveljnik sleku, oziroma, ali pa v tistem okolju pač prepoznajo, da mogoče se te ljudje pa primerne za ključarja. Kaj te pa kvalificira za ključarja? Ja, a je to bolj tehnična funkcija ali tudi moralna? Ja, čist formalno gledano, ne, je v bistvu ključar ima določene pristojnosti še večje kot pa župnik, ne, ker ključar je imenuje škof, bi rekel, dobro, lahko predlaga župnik, ne, in dožnost ključarjev je med drugim tudi, če vidijo, da recimo, ne vem, župnik, ne vem, prodaja angličke ali pa, ne vem, dela neko, bi rekel, neke čudne stvari v tiste cerkve, je ključar dožan, da te stvari prepreči, kajti župnik v končni fazi je pač tam v službi, je pač tam, ne vem, eno leto, pet let, 30 let, medtem ko cerkve pa tam, ne vem, naša stoji že je tam od leta 1150 recimo, ne, in se jaz vedno pravim, ne, nimam jaz te cerkve, ampak ima cerkev mene, zdaj trenutno za par let, pa spet nekoga drugega imela, ne. Je potem pa, ko smo pri teh bolj religioznih stvareh, je tudi ta viteški red, ne? Ja, tu gre za en viteški red Svetega Jurija iz Karantanije, ki ima sicer sedež, pa te šefe imamo trenutno v Nemčiji, oziroma prav prior je trenutno v Avstraliji. Tu bom rekel, tale viteški red je bolj bratovščina, tudi imenuje se bratovščina, ne? Težko bi ga primerali se z recimo malteškim viteškim redom ali pa viteze Božjega groba, ne? Ima sicer te zgodovinske, bi rekel, zaslombe iz leta, ne vem, 1640. Tok dolg že. Koga je ustanovil papež Aleksander, pa cesar Maksimilijan, ne? In potem je pač doživljal vzpone, padce in tako naprej. V Sloveniji nas je tam, rekel, smo relativno malo številne, no, recimo, da nas je pet. Vse pa tudi, bom rekel, vse pa še malo iščemo, rekel, kako bi lahko to stvar mogoče malo spromovirali. No, ampak kako ti pade na pamet, da to postaneš? Pač, nekdo me je povabil in se mi je zdelo, da mogoče bi bilo pa to še ena taka lahko dodatna stvar. Oziroma bom tako rekel, mogoče nadgradna teh civilno-družbenih aktivnosti, ne? Kaj je tudi s karitativnostjo prepleteno? Ja, seveda. Je pa ta viteški red mogoče za razliko od ostalih, v bistvu volje priorja, ne, ker druge imaš vse nemajo, recimo ima cerkev pravico veta, recimo na tega glavnega mojstra in tako naprej, ne. Ja, potem imaš pa še dve društvi. Društvo Lovrenc se ukvarja z vojaško zgodovino in si tudi predsednik tega društva, ne, če prav razumem. Ja, zdaj s teme funkcija med, tako ne. Jaz nikoli nisem kaj dosti lobiral za kakšno funkcijo, vedno sem rekli, mogoče je moja napaka sem tem, ker se ne znam dosti odločno braniti, pa to bi rekel. Že prej sem omenil, da prihajam z podeželja, ne. Na podeželju ni ljudi, bi rekel, je manj ljudi, ne, in potem vsak, ki je, bi rekel, ga je treba izkoristiti, ali pa ima možnost, da nekje. Ja, je pa to društvo Lovrenc, no, v bistvu se res ukvarja se s to slovensko vojaško zgodovino iz različnih obdobij, ne. Bez smo se ukvarjali se s srednjeveško, pa potem prvo svetovno vojno, ne. Zdaj trenutno v tem društvu je zelo aktiven pevski zbor generala Maistra, dragonarji generala Maistra, kjer oživljamo spomin na 5. dragonski polk, to je bila ena taka enota, ki je bila tudi večinsko slovenska iz obdobja Avstro-Ogrske, oziroma še pred prvo svetovno vojno. Smo pač zgradili tudi en tak center, kjer imamo tudi malo muzeja in tako naprej noter. To ni tako samo en dogodek na leto, ne? Ker vidim včas na Facebooku, da imaš tiste neke viteške igre obujate pa take stvari. Ja, zdaj glede društvo Lovrenc je mogoče zdaj malo v zatonu, ne? Ker sem jaz pri 48, sem skoraj najmlajši član, večina jih je zdaj že v penzije in smo malo te zagnano smo zgubili, nismo znali poskrbeti za podmladek, tako da ne vem kako mu. Lovstvo je tudi malo na orožje, pa to, pa tole. In celo v vojni za Slovenijo si ti, kot, če prav računam, 16-letnik sodeloval, ne? Ja, to je zanimiva zgodba, ne? V bistvu to je, mislim, da je prvi letnik in potem pride predsednik rejevne skupnosti in prav, a bi ti jutro prišel tje pa tje, ne, zato, da boš tam pomagal enemu našemu vojaku in tako naprej. Ja, sem rekel, no, ne vem, pač bom, ne, kaj se kaj pa hočem. In potem sem v bistvu sva bila s tem gospodom, ki je v bistvu bil zadolžen za, rekel, izvidništvo, obveščanje tega štaba in so se malo bali, ker je sam hodil okrog, ne, in so me potem dodelili enega, rekel, najstnika, no,
In to so po ene 14 dni počela, nisem samo jaz pri njemu, jemu še druge. Bistveno ena naloga je bila, da sva pač bila na ene uspetine, kjer sva imela radijsko postajo vojaško in sva pač obveščala vsem, kar se je dogajalo. Če se pa ni nič dogajalo, so se pa vsake pol ure javila, tako da so videli, da sva še živa, pa da sva tudi mi da videla, da so na druge strani nekje še neki štab. Ampak kako to 16-letnika so takrat poklicali? To je danes nepredstavljivo, a ni? Ja, še zdaj mi ne vem, se pravim, me mobiliziral, aktiviral, kakorkoli se to imenuje, me pač predsednik krajevne skupnosti, ki je. Še to, da je politika za vojsko mobilizira? Ja, ne vem, mogoče zaradi tega, ker moj oče je kar odeležen v teh zgodbah, v te narodne zaščite, v prevozu orožja iz Kočevja na te lokacije, že prej, bi rekel, eno leto pred vojno je bil že aktiven, ne. Takrat in mogoče so, ne vem, pač neko zaupanje verjetno so imeli, čeprav do mene ne, ker me ni tako ne meni poznal, ne, verjetno mogoče so rekli, če je pa oče tam, pa tudi tam ne bo verjetno se izneveril, ne. No, pol je pa še ena bolj turistična zadeva, ne, zgodovinsko, kulturno dediščina, ne, grad Snežnik, društvo ljubiteljev, tudi predsednik, ne. Ja, so spet posilje razmer, kar ne vem, to sem nekaj bravili. A so tudi penzionisti zraven, ali kaj? Ne, tukaj pa, da je tudi društvo imelo, dobro je že od leta 99 obratuje ali pa deluje, v bistvu je spet civilna družba, ki bi rada oživila ta grad, ki je pač, bi rekel, speča Trnuljčica, ni treba hoditi, ker ne boste nič kaj pametnega videli, ne, zato ker dejansko ni niti bifeja, niti WC-ja, razen grad, sam grad se lahko gledate, no, drugač pa samo, bi rekel, ne, samo gužo na ceste delate, ne. Ampak, zdaj se malo hecam, ne, ampak dejstvo pa je, da ravno to naše društvo ima nalogo, da bi to, mislim, nalogo, za cilj se je postavilo, da bi to zadevo oživilo, ne, in smo potem nekaj posrednik med občinskimi in državnimi oblastmi, ravno včeraj smo na ministrstvu za kulturo, po tem vprašanju, ne, kjer smo pa spet kot društvo spravili kaj skupaj župana, pa ministrstvu, pa predsednika zavoda, pa tako naprej, direktorja zavoda, tako da smo v bistvu spet en nov krog pogovor začeli, zdaj s to garnituro, ki je zdaj pač na ministrstvu in upam, da se bojo zadeve razvili. Jaz sem bil že 4-krat na ministrstvu, po tem vprašanju, pri 4 različnih ministrah, sem že skoraj obupal, ne, vendar sem rekel, ne smemo obupati. Je pa mogoče zanimivo, ne, da to društvo zdaj v zadnjem času organizirali, pa so organiziran festival Plavajoči grad. To je tak dost velik festival s 150 nastopajočimi skupinami, kar pomeni, da je to 600 nastopajočih umetnikov iz vsega, ne vem, iz 20-30 držav. Je v bistvu, ne vem, 15 različnih odrov, ne, nekatere se to dogaja 3 dni, ne, če hočeš tako množiti z umetnikov spraviti skozi, ne vem, se s 8000 obiskovalci. Tako da to je zame spet izziv, ne, nekaj organizacijski izziv, logistično organizacijski, ne, kako spraviti tak festival, tako da tla, bi rekel, zdravim sodelujem. Vse srečujem s temi mojimi prijatelji, ki so pri tem festivalu, ki prihajajo mogoče z enega drugega tega vrednostnega kulturnega kroga, kot prihajam sam, ampak moram reči, da kar odlično sodelujemo. Mislim, da se enkrat eno gost temu, ne, neke nevladne organizacije, ki je tukaj, ker sem poslušal ta blog, sem rekel, evo, lese, to so pa isto, ne, te moje prijatelje in moram reči, da dobro sodelujemo z njimi, ne. Čeprav smo, bi rekel, iz različnih okolij izhajamo, tako rekel. Kaj pa je poanta tega, ali pa barva tega festivala v smislu? Etno glasba iz različnih dežel. V bistvu res ta mednarodna zasedba mu daje en poseben čar. Je pa tako, ne, ni pa samo glasba, je tudi, ne vem, tudi lutke, tudi igra, tudi akrobacije. Večina za zelo majhen honorar ali pa skoraj za stom pridejo, ne. Oziroma, poanta tega festivala, kot ga jaz opazujem za zadnje čase, mogoče niti ni v publiki, ne. Čeprav publika je pač stranski produkt tega festivala. Ampak je v bistvu v tem, da se te umetnike iz različnih držav med sabo srečajo, oblikujejo, jaz bi rekel, to sejem za umetnike, ker sejem so, ne vem, za avtomobile, pa za kmetijsko mehanizacijo. Umetniki takih sejem, bi rekel, nimajo in potem se dobijo, ne vem, za 14 dni skupaj, predebatirajo, oblikujejo nove skupine, nove projekte naredijo in potem nadaljujejo, bi rekel, čez celo leto. No in če zdaj narediva mašnico čez vse te naštevanja, ki so trajala več kot pol epizode, verjetno. Kaj je skupni imenovalec vsega tega po tvoje? Kaj je tisto, če čas prideva pred gorečim grmom, kaj je tisto, kar druži vse te stvari? Jaz sem tako prepoznaval neko skrb za naravno in kulturno dediščino, skrb za lokalno skupnost. Če se vrnemo na goreče grme, ne? Zdaj, prvo goreče grm sta sigurno, je družina, iz katera izhajam, ne? Bom povedal samo en dogodek, ne? Ata
Oče pa mati sta delala hišo, jaz smo star teka 10 let, seveda hiša je največji projekt v življenju, ne. In potem se je oče spomnil, da ima sestanek za gasilce in je pustil pol karjole malte in je šel na sestanek za gasilce in to mu je mati zelo zamerila, ne, ker ne, a veš, ker tako pomemben projekt, ne, a veš, vsaj še ta pol karjole, ne, ni hotel samo da tega sestanka in je šel in to je pač ta vzgled, ne, oče, začetam nikoli mi nikakšne hudeh nauku dajo, tako moraš delati, tako ne smeš delati, ampak bi se s tem zgledam, bi se pokazal, da so, bi rekel, te stvari, bi rekel, na področju te civilne družbe, tuk pomembne, ne, da je, bi rekel, bolj pomembno kot pa najpomembnejše projekt njegovom življenju, bi rekel, gradna lastne hiše, ne. V smislu to, da je delo za skup, za širšo skupnost, včasih butenlo čez, ne, delo za družino, za katero si prvi odgovoren, ne. Ja, seveda, to je, bi rekel, to ima včasih se ženo te pogovore, ne. Ženo bi... So podobni kot med tvojim očetom in mamo, ali kaj? Ja, podobne. Ja, ne, mogoče se te družinske vzorce prenašajo, ne vem. Ampak sem vsej po eni strani tudi mama in tudi žena razumejo te stvari, ne. Se pa nikoli ni z njimi ne sprijaznijo v celote, ne, sigurno, ne. Tako da to je, bi rekel, sigurno izhajam pa šla z ga okolja, da bi z ljudiško kako drugače postopil, ne. Ja, in pa druge ta goreče gre so pa sigurno bili skauti, ne. Skautom sem se pridružil, pa takrat, ne vem, hmalo po tiste epizode se s vojno za Slovenijo. V Loški dolini ste jih imeli kar hitro, ne? Ja, prvo bilo smo imeli leta 92, ne, skautom sem prišel avgusta 91. In potem praktično... A ja, takoj potem, 2 meseca potem si šel k tih... Ja, ti si bil najprej... Ta pravi izvidnik, ja. Potem 2 meseca zatem si se župa še igrati izvidnike. Tako, ja. Ja, v bistvu smo en od prvih steg v Sloveniji, ta bi rekel epizoda poglobljenega skautstva, kakorkoli to zdaj imenujem, se je začela se s taborno šolo Metode v Kočevskem Rogu. Celo mislim, da je bila druga taborna šola v naši skautski organizaciji. Bili so še Italijani. Da pojeva za... Poslušalce, to je neke vrste usposabljanje voditeljev skautskih. Tako je, usposabljanje voditeljev za to srednjo starostno skupino. In potem, malo po tej šoli, so nam pa bili, če prevzamem državno, če prevzamem odgovorno za državno, za vejo izvidnikov in vodic, ne, to srednjo starostno vejo. Tako mogoče zanimivo, ne, če tudi kakšne skaute poslušajo. Takrat so bile 3, se rekel, legenda, ne, jaz se nimam za legendo, so pa bile dejansko takrat 3 legende pri skautih, v tej, ki so pač bi rekel, skrbela za to vejo. In vsaka je imela to svojo linijo, ne. Bila je Marija Liza Fediga, ki je, bi rekel, zelo podpirala ta italijansko, skautsko, poznala je v bistvu delovanje in je hotela to njihovo metodo prenesk nam. Primorka, ja. In pa znala je tudi italijansko in tako naprej. In na te taborne šole so bile tudi dejansko italijanske skauti, voditelje, ki so pač skrbeli, da ta taborna šola poteka, tako ker naj bi taborna šola potekala. Ker smo bili Slovenci še čist novi. Ja, čist novi, ne. Potem je bil Ralfo Pinoso. On je ovladal to selizijansko delo se z mladimi, ne. In on je to svojo znanje, bi rekel, prenašal v to našo vejo. Potem je bil še Marko Iršič, ki pa je bil tak... bi rekel, jaz pravim, je imel militaristični pristop oziroma te predvojno skautstvo, on je bil v te skupine s Petrom Lušinom, prve te skupine, ne, in jaz tega izhajal in oni so bili take resti se zagrižene skaute in tako naprej. Potem za teme legendami sem potem prišel jaz, kot tam preprost vaški fant, bi rekel, po en stran sem vse te 3 smeri, ne, prav, bi rekel, implementirati, ne, po drug stran, no se nisem bil sam, se smo imeli tudi so voditeljico, Romano in tako naprej, po drug stran pa nisem hotel preveč ena ali pa druga ali pa tretja, bi rekel, ker sem rekel, slovenska ve, izvidnikov in vodic mora razviti svojo metodo, ne smemo sam skopirati eno, drugo ali tretjo, ne, ampak moramo v bistvu razviti svojo metodo, zdaj, koliko mi je to uspelo, ne vem, pač zdaj nimam več toliko slika skaute, vem pa, da še delajo, obstajajo in da je tu že dolgo let nazaj in ne vem, če sploh še kdo ve, no, kaj se je takrat dogajalo. Ja, kako so se te smeri odločale, ne? Tako kot letalo, ko vzleta je za par kotnih stopin razlike, kje bo pol pristalo. Ne? Ja, jaz vem, ko so bile te preverbe, analize do 4 zjutraj, ko smo ravno teh stvarek debatirali, ne? Kaj je zdaj, v katero smer zapelati stvari, ne? Ampak kaj je tist, kar si rekel, zelo zanimivo, da je bil so bili skauti goreči grm za to stvar? Ja, zdaj, če bi... Da si tam prvič dobil eno tako razširjeno odgovornost, ali kaj? Ja, pa ta znanja, kako bi rekel, tudi... Vodenja. Ja, ko se pač porinen, da plavaš, ne, potem se navadiš, da plavaš,
Zdaj, če bi besedo scout prav v slovenščino prevedli, bi lahko rekli iskalec poti. Ne? Uh-huh. A veš, in to je tukaj zaznamovalo moje življenje, da bi se sem celo življenje iskalec poti, ali tiste, ki pač poišče pot za nekoga, še za ostale. Ne? Uh-huh. A veš, poiščeš pot, jo testiraš, ne vem, dodelaš in potem povabiš ostale, pejmo zdaj, ne? Uh-huh. Pejmo po tej poti pogledati, ali pa bi rekel, tukaj je ena možnost, da nekam pridemo. Ne? Uh-huh. To se mi je zdelo tu zelo pomembno pri scoutah. Ne? In pa ta znanja, bi rekel, čist praktična znanja za vode, ne? Ki sem jih dobil, ki še vedno uporabljam. In pa mogoče še tu treba povedati, ne? Prvi scoutski zakon, mogoče nekaj časa nisem več točno razumel, zakaj je zaupanje tako pomembna zadeva, vendar zdaj vidim, ne? Da v bistvu je pri vseh teh stvarih je ključno zaupanje. Uh-huh. Tudi recimo, ko učim ne vem, gasilske vodje, častnike, kako naj pač se obnašajo, kako naj postopajo in vedno povem, ne, najpomembnejše je zaupanje. Tudi, da vam bojo vaše podrejene zaupali in da vam bojo vaše nadrejene zaupali. Ne? In to je največji kapital, ki ga imate in edina možnost, da boste uspešno vodili. Mogoče pri gasilstvu, če se zdaj malo preskočem, ne? To je zelo pomembna zadeva, ker v nekem trenutku se ti kako rekel, se izročiš želje ali pa ukazom tega tvojega, tvoje vodje, tvojega poveljujočega in mu mora zaupati, da on ve, zakaj te poslovke in ne. Kjer je tudi nevarno zate, ne? Ja, recimo, ne vem, letos polet na Krasu so bili, enega sedca smo poslali recimo na vrh Trstelja, na vrh Trstelja pelja samo ena pot, ne? In to pot so potem druge gasilske enote varovale in one so vedeli, da če bi recimo, ne vem, ta pot postala neprevozna ali pa ne bi omogočila umika, ne? Potem bi one ostale v ognju na vrh Trstela in bistvo enostavno mora zaupati tem svojem breku nadrejenem in pa tudi ostalim so gasilcem, da bojo pač obranili to in da bojo pač svoje nalogo opravili, da boš lahko tudi ti breku prišel zdrav pa živ iz dol iz... No, zdaj, tebi je že mnogo krogov izrazilo to zaupanje in ko so te prosili za biti predsednik tega onega tretjega, kandidirati na tem onem tretjem položaju ali pa tudi pri zelo operativnih zadevah in kako misliš, da si ti, če parafrazirava prvi skautski zakon, si štel v čast oziroma kaj si naredil, da si pridobil zaupanje? Ne? Sej vem, mogoče ni to sam tvoje delo, da si rekel že, da imaš v genih, ampak katere lastnosti so, če se upaš malo pohvaliti, tiste tvoje, ki zbujajo zaupanje pri ljudeh? Ali bom tako rekel, največji kapital, ki ga ima človek, je rekel, beseda, ki jo da. Ne? Pa ne bom rekel, da sem jo, parkrat življenja sem jo mogel, tako ali pa drugače sem jo pre, mogel jo povoziti in še zdaj se teh dogodkov spominjam in mi je žal in bi rekel, še zdaj se sekiram zaradi tega. Ne? Drugač pa v vsakem primeru pač tisto, pač, kar daš besedo, ne? Rajši jo manjkrat dat. Ne? Uh-huh. Seš, vaš da naj bo da ne? In sem tu. Ne? To je bilo glih v nedelo. Ja, mislim pri berilu, ja. In kar je več od hudega, ne, in tle je zelo težko ne obljubljati, mislim, ne smeš obljubljati, no, oziroma moraš res premisliti, kdaj rečeš da in kdaj rečeš ne, ne. Jaz mogoče prevečkrat rečem da, no, to je mogoče moja slabost. Ampak pa držiš, ne, očitno, oziroma velik ti pomeni, da držiš. Ja, seveda, ker pač vse naredim, da potem tisto, kar se dogovorimo, da se potem tudi tisto izvede. Ne? Daj povej, jaz velikrat srečam ljudi, ki obljubijo, pa pol ni čistko, ali pa se podaljša, ali pa se drugače izvede in domnevam, da je v poslu tega še več. Saj jaz tako doživljam, da v teh nevladnem sektorju, kjer sem jaz, so vse ljudje malo bolj mogoče moralni, ker delajo z nekim poslanstvom, zelo večinoma, kakršen koli to poslanstvo že je. Koliko ti srečuješ teh ljudi, ki ne držijo svoje besede na razno raznih zadevah, ali pa ko delaš s prostovoljci, pa ni, pa ga pol leta čakaš, pa tako? Delo s takmi ljudmi bi se mi predstavljala prav en izziv, ne? Ker očitno Vrmežem, sam tep to ful velik pomen ja. In sklepam, da pol te zelo mod pri drugih to, ne? Ne vem, če me, no, rekel, mislim, da nisem tak, no, da bi me to motilo ali pa da bi zamiral. Jaz bi razmišljal v smere, kako te stvari sistemsko urediti, ne? A veš, to pomeni, ali sem jim dal pravočasno navodila, ne? A one vejo, kaj je njihova naloga, ne? V bistvu nase obrneš puščice. Ne, ja, un je zasral, ampak kaj sem jaz na robe naredil, da je un bil prisiljen zasrat? Kako človeka prepričati, da bo recimo on, se tudi bi rekel, to nalogo opravil, ne? Uh-huh. Oziroma tudi kako ga preverjati, recimo, ne? Uh-huh. A veš, ne vem, gasilce učimo, dobi nalogo, povelje, povelje izvede in ko to povelje izvede, pride nazaj svojemu nadrejenemu in pove, da je pač ta naloga končana uh-huh. in čaka na nadaljna navodila.
In to pogrešam tudi v službe, tudi v, breku, pri, ne vem, tudi v poslu. Ne? A veš, da ko nekdo dobi neko nalogo, ni dovolj samo, da jo opravi, ne? Ampak je pomembno tudi, da bi rekel, o tem nekoga obvesti, ne? Da je to naloga opravljena. Ne? Domnevam, da itak sodeluješ z ogromno ljudmi in da so vse te tvoje projekti in funkcije, ki so jih naštevala, da sam nisi nič, da si zelo timski igralec. Ne? Ko sem bo enkrat še kot mlad fant na razgovoru, sem bo ene druge službe, pa me ta šefica potem rekla, to je bila tako, kako rekel, neka letna analiza, ne, razgovor, pa je rekla, veš, ti si premalo ambiciozen, ne. Pa takrat smo kar malo žalili, sem rekel, pač kako se, če te nekdo reče, da nekaj nisi, ne, potem avtomatsko zastrelješ z ušesa, pa rečeš, seveda, ne. Kako si lahko upajo te preči, ja. Mislim, to mi ni jaz. Ne, ampak potem sem pa razmišljal, ali pa veliko razmišljam, večkrat razmišljam o tem, dejansko nisem ambiciozen človek, ne. Dejansko se, nisem tak, da bi se kamarkoli sam predlagal ali pa greval za neke stvari, ali pa, ampak enostavno, če me kdo povabi, potem rečem ja ali pa ne in to je to, no. Mogoče premalo, mislim, ne vem, mogoče nekaj še na področjih bi bil lahko bolj ambiciozen, ne. Ne, žena bi rekla, ne, da je to, da je unošen, ne. Pa sej, jaz pravim, sej sem srečen šlok, sej naravim, ne vem kaj, ne. Tiste moj ideal, ne, ne vem, skozi romantika, bom rekel, jaz sicer izhajam iz, bom rekel, proletarske družine, ne, malenkost kmečke, ne, ampak pa imamo tudi nekaj zemlje, pa tudi kakšno žval smo imeli tako domačo, ampak moja ta romantična ideal je, da bi nekoč živel doma in obdeloval zemljo in ne vem, se mogoče tudi malo maknil iz te družbe. Ja, zaenkrat ti ne ratuje, no. Ja. No, ampak vprašal sem te s tem timskim igralcem zato, ker se mi zdi, da vsi tisti ljudje, ki imajo v CV-ju takole zelo veliko stvari, pa ki se tudi zares dogajajo, morajo znati, tako kot si rekel, zaupati z drugim, sodelovati z drugimi in tako naprej in zelo dobro vedeti, kaj je pa tist njihov edinstven prispevek k ekipi, ne, da to dodajo in tako me zanima, a ti znaš, imaš to raven zavedanja zase, kaj je tist tvoj edinstven prispevek v ekipi, a si dober povezovalec, ali si dober motivator, ali si kaj? Jaz bom kar s premjerom povedal, ne, so, zdaj pred volitvami so me hodili iz razno raznih strank pregovarjati, da nekaj kandidiram, ne, lokalnimi se, drugač se nakvarjam, preko z državno politiko in potem so rekli, lej, če boš ti kandidiral, ti si edini, ki so sposoben sodelovati s vsemi, ne, mi ne vem, ne moramo z unem, une ne morajo s tem, une so z unem skregani, ti si pa človek, ki lahko sodeluješ s vsemi, ne glede na barvo, ne glede na zamere, pač ne zamereš, bi rekel, stvari, ampak tako da mogoče je to ta, ne, kaj ti, jaz nikoli recimo v vseh teh timah, ne, šteto timah, katero sem sodeloval, nikoli nisem razmišljal, odkje je kdo prišel, zakaj je kdo prišel, ne, ampak te ljudje so tukaj in naša naloga je, da nekaj naredimo, ne. Če sem pač bil v funkciji, da ta tim vodim, sem pač potem tudi prav iz vsega od teh ljudi najti, kje so njegove dobre točke in potem na tistih področjah ga spodbude, da je breko tudi lažje ta svoj prispevek dal k tem skupnem cilje, ne. Tako bom rekel, ne, nimam potrebo potem, da bi se sam izbiral sodelovce, ne, ampak sodelovce, ki pri, tudi se vpraša nekdo od nas, jih lahko sploh sam izbira, ne, to je tak privilegij, ki ga nima skoraj noben, ampak pač ljudje, ki pridejo, s katerimi se srečaš, se moš pač, ne vem, ja, pač sodelovati z njimi, ne. Ne bo že naprej reč, ne vem, s tem pa ne bom sodeloval, ker je tak pa tak, ne, ampak enostavno. Najbrž se tudi kdaj opečeš, ali si ti pa kdo zdi moralno sporen, pa greš vseeno sodelovanje. Jaz sem že večkrat, ko sem sodeloval s kakšnimi ljudmi, potem tudi od drugih slišal, da to pa ni bilo zelo primerno, da s takimi sodelujem. Ne? Že ko sem, ne vem, kot 10-letnik ali 12-letnik hodil na duhovne vaje v Želimlje, Salezijance, takrat so nam te duhovni voditelje govorili, ne, vi se morate zbirati, rekel, ne vem, partnerje, sodelavce, ženo in tako naprej iz tazga okolja, pač, kjer vi izhajate, če bo se iz kontra, bo nesreča, pa tako naprej. No, ampak jaz sem tla že tu sem rekel prekršil, ne, ko sem se ženil, ne, moja žena je iz popolnoma drugega okolja, kot sem sam, če sem jaz iz podeželje, ona iz mesta, če moja mat udva preganja, ali bi njeno če policaj, če sem jaz naravoslovce, ona družboslovka, če sem jaz nedeljnik, vesten, ona sicer ima, breku, tje, zakramente in to, ampak, breku, ni bila versko zgojena, ne. Jaz sem se pa tudi
To sem se vzel kot en izziv, ne. Sem rekel, pa se je pa šlo skozi, če sem se jaz odločil, da se... Izpravim, poroka je taka, zelo individualna stvar, tega se ti odločil, da boš nekom celo življenje, tudi če te bo vsak dan posebej v glavo pink, ne, ampak ni problema, ne, sva že 20 let skupaj in mislim, da sva zmeram, dovolj še dolgo časa, no, 20 leta se nisva niti enkrat pozdignila glas drug na drugega in se upam, da bo to poslušala, da bliko pritrdi temu, ne. Tukaj sem prej rekel, ne, če iščemo pot, ne, ne, tudi tukaj mora pot obstajati, ne, in obstaja. Ja, to je res tako skautsko načelo, povsod tudi v neprehodnih situacijah iščeš pot, ne. Pa pri gasilcih domnevam, da je veliko takih situacij, ko ni poti, ne. Pa pri lovcih domnevam, da je kdaj kakšen neprehoden teren, ne. Ja, no, ker smo že pri ženi, ko se ženo hodil na sprehod, ne. Ona bi rada hodila po urejenih potkah, ne. Torej, ko grem jaz v gost, ne, ali pa ko grem v naravo, ne, jaz, ne vem, greva do one sonice pogledat, greva pogledat, če je kakšna žival prišla v krmišče, greva pogledat, če je kaj ljubadar na smrek pojedu, ne. In ona pa že ve, da se mora obbud, tako v gojzdare in tako, ne, da kakšna superge ne pride v poštev, ne, kdaj hoda po gozdu, ne. Torej, tudi za sprehode v naravo imaš čas, ampak daj mi ti razlož to skrito formulo, 10 ur službe na dan, potem vse tele obslužbene zadeve, nekatere tudi vmes kot intervencije. Ta podcast vendarle skuša govoriti o neki rodovitnosti, za katero, ja, smo neki poklicani, ampak neki moramo pa tudi sami narediti. Ne? In kako ti si organiziraš dan oziroma, a si ga načrtuješ, kdaj se začne, kdaj se konča, kako prioritiziraš naloge, a kar pride, pride, ali... Običajno je tako, ne, da tudi v službe, ne, ko pridem v službo, se ponovadi začnejo te naloge, poleg tiste, ki imaš planirane, ne, se pojavljajo neplanirane naloge, ne. In potem moraš med teme, običajno pač lahko, moške smo tako narejene, da lahko sam eno stvar, ne, enka delamo ženske, lahko tako ene 3-4 stvari, ampak v redu, pač smo moške, ne, in lahko delamo eno stvar na enkrat in potem stalno bi rekel, delam... bi rekel prioritete, katera naloga je pač neobhodna, katera je najbolj nujna in če so dve nujne, moraš pač med tisme dvemi nujnimi izbrati isto nalogo, ki je najbolj nujna v tisme trenutke. In pa vse to, ne, bi rekel, ta, kako bi rekel, tu vrvenje in to, te bi se prisile k učinkovitosti. Ne. Na prvem mestu je učinkovitost odločevanja. Odločevanja, da bi ste se... o enih stvarih lahko hitro odločiš. To so spet te trdeči pri gasilcih, če sem prav razumel, ja, rdeče, ne? Ta autoritarni. Ja, veš, to so že Grke pogruntili ta sistem, ne? One so v vojske vedno imeli dva poveljujoča, ne? Imeli so strategosa, ki je v zadnji vrsti, ki ga vojake niti niso poznali, niti ga ni bilo potrebno, da ga poznajo. In imeli so komandanta, poveljnika, ki je bil v prve vrste. Ampak ta je bil bolj tako na prepih, marsikdaj so ga, je tudi kakšno kopje dobil v čreva in potem ga ni bilo več, je bil potem naslednji. Ne. Rdečih si več porabil, kot modrih. Tako ja. Ja, unite modre, pa zadaj, ne, je pa pač razmišljal. Ne. In tudi bi rekel, pri teh vsakodnevnih nalogah, ne, gasilce imamo, bi rekel, 3 nivoje tega vodenja, ne, to je operativne, taktične pa strateške nivo. Ne. Ta operativne nivo je najmanjše, rekel, ne nižji nivo, tla se sprašujemo, kdo bo kaj naredil in tako naprej, ne. Taktične je že v bistvu, katera skupina bomo poslali na katero lokacijo in tako naprej, ne. Medtem ko strateški nivo je pa ta, ki se že vprašamo, čemu počnemo tu, ne, pa ali počnemo prav, ne, in tako naprej, ne. Marsikdaj se, ali pa bi rekel, nekdo, ki je pač neke službe ali pa v neki situaciji, je ponovadi na enem od teh nivojev postavljen, ne. Ampak, če pa življenje kot tako gledaš, pa moraš se te nivoje... In ko si rekel, da optimiziraš svoje odločanje, je bilo to kaj mišljeno? Tele operativne stvari ali tudi strateške? Ali si tudi vzamaš čas kdaj za tišino? Prej, ko so omenjali lov, ravno lov je taka stvar, ne, ko recimo čakanje, advent, ko rekel tiste pričakovanje, ampak recimo lova, ne, kot samega lova, ampak jaz gledam dovaskrat na lov, zaradi tega, da v bistvu ne, 2-3 ure sedim v tišine, telefon pustim v avtu, ne, in v bistvu gledaš v piko in ali pa pač neko smreko in lahko te stvari analiziraš sam pri sebe. A te prav razumem, da je to edina situacija, kjer moški lahko dela 2 stvari hkrati. Aha, da lovi. Gleda v piko in premišljuje druge stvari. Ja, se mogoče niti ne dela 2 stvari zaradi tega, ker vna srna gre tam mimo, jaz niti ne vidiš, ne, ker takrat nekaj drugega po drugo smer gledaš in, ne, tako da, ne vem, kako se učinko vidi, ne. Pravni si to klovc, zares. Ja. Takrat si bolj strategos. Ja, pač imaš ta odmik, bi rekel, ne, od civilizacije, da lahko pač neke stvari predelaš. Imaš kakšno pogostost teh odmikov, recimo, da greš enkrat na, ne vem, mesec, teden na lov, ne vem. Enkrat na mesec skor sigurno, ne,
bi pa skoraj mogel imeti več tega, no, ker moš pa, recimo, takrat, ki se sam se sabo, pa moš tudi misli zbrati, ne, ker doska te potegne, recimo, vse mene potegne v te tehnične stvari, recimo neki proslužbe, neke reševanje nekih problemov, čisto takih tehničnih. Jaz sem, bi rekel, res tak bil, v osnovi sem tehnični tip, ne, že od malega in moraš pač tudi, bi rekel, pa, da nek, kako bi rekel, da operativne stvari v tistem trenutku malo odmisliš in se posvetiš strateškem. Ja, potem je pa še ena stvar, ki je tudi skupna, se mi zdi, prežema vse te tvoje funkcije, namreč jaz sem te že spoznal prek skautov kot človek, ki je usposabljal veliko voditeljev in tudi danes se vidi, kako ves čas razmišljaš o tem, kako človeka usposobiti, kako ga opolnomočiti in pri gasilcih si o tem govoril, v službi itak ne in pri tistem vzpostavljanju zaupanja. Kdaj te je zagrabil to, da si tudi učitelj oziroma usposobljevalec, trener? Kaj to v tebi? Ker drugač res, ja, tako zgledaš zelo tehničen človek, ki se na vse spozna. Taki ponavad nimajo časa usposabljati ljudi. Ja, res je, tudi kot med klis, ne opažam, fante, pa tudi dekleta, ki prihajajo v gospodarstvo, ne, ima dosti pripravnikov, ki pridejo. Bo tako rekel, mogoče ta profesorske kadr za te poklicne šole ni tisto, kar bi mogel biti, ne, ker dejansko, tisti, ki je zelo dober v gospodarstvu, ne, in ima, ne poučuje mladih, ne, in glih obratno bi mogli biti, ne vem, neke stare mojstre, ki so, ne vem, celo življenje počeli neke stvari v gospodarstvu, tisti bi mogli to znanje prenesti na mlade. Tu sicer v podjetjah se do neke mere lahko to zgodi, ne, v šolah pa skoraj ne. Ja. Zdaj pa mene, v bistvu, jaz spet me to skautske goreče grn, kakorkoli ga že imenuješ, ki še zmeram vredno gori in ne bo pogovoril, ker radim, če ga nam gasilce pogasli. No je pač, ko sem pač prevzel to odgovornost za to vejo, izvidniki in vodnic, ne, takrat pač srečanje voditeljev, usposabljanja, ne, in to pač avtomatsko je to del, tvoj del okrog, ne, in se pač enostavno v to porinem. Potem pa sem tudi videl, da, ne vem, da nimam nekih težav, se bi rekel, s tem nastopanjem ali pa govorenjem ali pa, ne vem, zbiranjem, podajanjem teh misli in potem sem pač tu nadgrejeval, tako da zdaj sem tudi pri Gasilske zveze Slovenije sem član komisije za usposabljanje. To je taka zelo zanimiva komisija, zelo zanimiva ekipa, ki smo marsikaj, bi rekel, ki je marsikaj premaknila, ne, bi rekel, tudi strateško premaknila, ne, v tem usposabljanju. Ne, če sem, ki je zadovoljen z usposabljanjem, sem potem pri Gasilcih, ne, kjer smo res, bi rekel, en velik napredek naredili. Pri Gasilcih imamo en tak še vedno, ne, en tak svetopisenski izraz starešina. Zdaj pa predstavljaj se, da te enemu 16-letniku, ne, ali pa 17-letniku razložiš eno starešinski sistem, ne. A veš, prvič niti ne ve, kaj je starešina, ne, niti kaj šele, kaj naprej, ne, ampak hočemo, bi rekel, vzgojiti ali pa usposobiti nove naše naslednike, ki bojo čez 10 let na teh mestah, ki jih zdaj mi pač zasedamo, da bojo pač razumeli ta, kaj pomeni starešina, kaj pomeni avtoriteta, kaj pomeni povelje, kaj pomeni odklonitev povelja, kaj pomeni in take stvari, ne, in tako da tu je en tak res izziv, ne, in te, ki me poslušajo, pravi, da znam tudi iz monotone teme naredi zanimivo, ker imam kakšna taka predavanja, ne vem, organizacija gasilstva in pravne osnove, vzgoja osebnosti gasilca, da vem, to so take predmete, ki jih nime, ne vem, to smo še prevzeli, ne vem, kaj bi včasih temeljne marksizma, samoupravljanjem, vendar gasilci smo rekli, to ni bil stran vrženo, ne, da imamo tu, bi rekel, ta predmet, recimo vzgoja osebnosti gasilca, ne, se nas zdi tukaj pomemben predmet, ne, da v bistvu, lahko bi ga enostavno ignorirali, pa bi rekli, sej, pač če nekdo prišel gasilca in že ve, zakaj je prišel, ne, vendar je prav, da se zaveda sam sebe, pa da zna, bi rekel, to je refleksija, sam pri sebi narediti, ne. Ampak je pa to, se mi zdi, kar proti nekemu flat ploščati kulturi današnjega sveta, ani? Ja, to je res, ne. Tudi, ki srečujem, recimo, te mlade ljudi, ki so in to množično, recimo, ne, mi smo v 6 letih, smo zvančno statistiko delali 12.000 ljudi preko teh usposabljanj spravili skozi, ne. In te mlade ljudje, ki prihajajo, seveda je malo razlika podeželje pa mesto, ne, ampak dejansko so tudi željni tega, bi rekel, ki se rekel, ta flet kultura, vse gliharstvo, vse, ne, a veš, ne. Noben mi ne bo pamet solil, jaz bom te svoboden. In tudi dejansko jih tako vzgajamo, ne, v velikih kontekstih. Ja, in zdaj ta preokret v glavi narediti, ne, to je starešina, ne, in tega starešina boš poslušal v dobrem in v slabem, tudi takrat, kad tebe ne bo všeč, ne boš rekel, zdaj grem pa domov, ne, ampak boš pač, tu je toj vodja in on pač ve in recimo zdaj na Krasu je bila taka zgodba, bilo okoli 60 poškod, ne, ali pa pač teh problemov zdravstvenih,
Po večini so to vse mladi ljudje. Ne? Zanimivo, da naša generacija enostavno se zna razporediti energijo, sile. Dobro, pogoje so bile ekstremne, recimo, ne vem, 38 stopin, pa še dim, pa 12 ur delati. Ampak vse, ki so pripeljali zaradi vročinskega udara ali pa napada panike ali pa ne vem, so bili v bistvu mlade fantje, ne vem, 20 let stare, ker enostavno on, ki je prišel, je videl, da pač je neka nesreča, da je treba, da mora pomagati, on je mislil, da bo sam rešil svet. Ne? Ta individualizem. Ne? Individualizem, ne. In potem je pač celo, ne vem, celo dopoldne tek in popoldne doživel vročinski udar in potem smo ga odpeljali, da je pač prišel malo vseb. Ne? Ker je pa recimo, ne vem, njegov poveljnik mu je pa rekel, je rekel, zdaj bomo 15 minut počivali, sleče se, uleže se v senco in 15 minut počivaj. Ampak seveda, viš, mlade je testosterona polne, fantje, pa tudi dekleta med njimi, bi radi rešili svet takoj, ne? Ja. Kar pa se ne da. Ne? In zato je, to je tu medgeneracijsko sodelovanje. Dosti skupin, bi rekel, današnje družbe so iste starosti, recimo, ne vem, šole ali pa to. Tla pa dejansko je tista, bi rekel, zelo šrok nabor, bi rekel, ne vem, od 20 do 60 let, ne, in potem še veterane, ne, in vse te v bistvu med sabo pa sodelujejo in tudi en drug me dajo vzgled ali pa en drug ga opominjajo, starejši prenašajo znanje na mlajše, ne, prav, kuk si spil, si dovolj spil, ne, če se samo pol litra spil, to ni nič, ne, moraš vsaj 3 litre vode spet, če hočeš, da boš do večera. To, kar se te v šoli naučiš, ne zmoriš sprobati v praksi. Pri gasilcih pa najbrž zelo hitro pride neka intervencija, kjer ti fašaš, če tega nisi poslušal, ne. Ja, ja, seveda. Tu čist konkretno, ne samo bi rekel pri teh, recimo prav recimo, ne, pre matematike, ne. Ne, v šole smo se učili, ne, neke pretoke vode, tlake in tako naprej. Ampak v gasilcih je tako, če ne boš ti tudi prav zračunal, potem tista voda tam ne bo in potem bo hiša zgorela. Če ne boš ti pravilno presodil, kakšne premjere cevi rabeš, kakšne črpalke rabeš, kaj pomeni 10 metrov nadmor višinske razlike in take stvari. Ne? Dejansko lahko prav, bi rekel, moš pač šo, ni popravnega izpita, ne, bi rekel, je samo zadovoljivo ali pa nezadovoljivo. Ne? Ni oceno od 1 do 5, ne? Slaba dvojka. Ne? Tla ni slaba dvojka, tla je samo, je bilo zadovoljivo ali pa ni bilo zadovoljivo. Ja. Ali si rešil nekoga ali ga pa nisi rešil. Ja. Ne? Ti zelo take operativne stvari govoriva, ampak vendarle je še en delček, ki ga imava še za proti koncu, je pa politika, ne, ki je pa zelo kontra temu. Ne. Tukaj si, če te prav razumem, do leta 2014 bil v stranki, potem ni več očitno imela tvojega zaupanja, ali si se naveličil, ali so te meloni dost, ali kaj je bilo. In zdaj si pa spet občinski svetnik, eden od sedmih, zelo mehen občinski svet imate v Loški dolini. To je spet to isto delo za skupnost ali kaj je tle v politiki? Moja zgodba s politiko se je začela v bistvu potem, ko je moj oče prenehal z županovanjem. Bil je župan, dokaj priljubljen, bi se prečasno prenehal, zato ker pač ni najdel nekih sodelovcev pravih oziroma, ali pa tako bom rekel, no, bil je prve župan, ki so ga podpirali po mladne stranke, po osamosvojitvi in tako naprej in so pač nekatere, tudi niso preveč s tem veseli. Potem tudi nekako ni uspel spostaviti tega tima okoli sebe, te pravega. No in pač je pol prečasno nehal. Koliko je bil en mandat, ali? Ja, malo prej, ko po enem mandatu, no, mislim, da po 3 letih. In potem sem jaz rekel, čakaj malo, no, zdaj pa ne bom vrle puška koruzo, ne, ne, kot je zdaj popularno zadnje par let, ne. Sem rekel, bom jaz pač nadaljeval to zgodbo, ne, ker mislim, da se da v tem še marsikaj narediti, ne. Tako da sem bil potem 3 mandata občinski svetnik, pa predsednik občinskega odbora SDS-a. Se je dalo, kar marsikaj se je dal politike narediti, čeprav mi, ki smo v gospodarstvu, ne, imamo zmeraj men tak odnos, oziroma pri politiki vidimo največjo pomankljivost to, ker ko so me poučili, ko sem prišel za občinske svetnika, so rekli, procedura je temelj demokracije. Ne? To meni prvo branje, drugo branje. Medtem, ko se ti firme, pa rečeš, pride zjutraj kje, pa rečeš, zdaj bomo delali modre kose. In pa čez 2 ure rečeš, zdaj bomo delali rdeče kose. In se delajo rdeče kose. Ne? Medtem, ko politika pa tega ni. Ne? Politike so pa te procedure odločanja bistveno bolj dolge in zapletene in zlobirane in tako naprej. Vendar kljub temu se da narediti. Ne? Bil sem najmlajši občinski svetnik, ne? Ne vem, kako sem star, 24-25 let, ko sem začel se s tem. Ne? Najprej me te starejše gospodje, še iz nekih prejšnjih časov, niso obrajtali, ne? Ja, so rekli, se, te prvo, kar je bilo meni na kuru, en, ki je sicer sošolca od mojega, uvač od mojega sošolca, pa me na kuru, da nisem pismen, pa da kaj sploh tam delam, pa tako naprej, ampak tako, no, tak sprejem je bil, ampak potem smo tudi si sem, našel pot, da rečem. Sem našel pot, ne, spet sem našel pot, in potem smo prvo tako med barno koalicijo levih in desnih podpisali, prvič recimo, in takrat, ko smo tisto koalicijo podpisali, sem rekel, zdaj smo končali v naši dolini drugo svetovno vojno, ne, in zdaj gremo lahko naprej. Ne, ti pa znaš.
velike besede uporabljati za dogodke. Ja, no. Je pa res, zdaj, zakaj sem šel še stranke, ne? Enkrat je predsednik stranke Janša na Facebooku enega mojega prijatelja skautskega obtožil, da je udbovc, ne? Branko da Cesnika. No, da, ravno sem mislil, da... Ja, da vem koga in se je izkazalo, da sem vedel koga. Ja, in potem, potem sem pač mu napisal na pismo, ne, da ne more, zdaj, mislim, da se ne spodobi, da predsednik ene stranke bi rekel, izražal na tak način svoje mnenje, sploh pa ne v mojih prijateljih. In sem to pismo ljubil potem tudi poslovilno. Vsaka stranka, ne, se ni važno ktera, pač ima, bi rekel, v stranki so idealisti, pa karieriste, ne. In potem, ko je stranka v opoziciji, so idealiste, smo, bi rekel, jaz sem se bil za idealista štul, ne. In potem, ko je prišla stranka, so kar neenkrat prišli na druge ljudje, ki so videli priložnost za službe in tako naprej. In tako da vedno, ne, in potem, ko enkrat prevladajo bili karieriste, pa sem videl, da pač to zadeva ne bo šla, pa je tudi pa tista kaplja čez rob, ne. Sem rekel, lej, ne more zdaj, mislim, končno se postaviti nekatero stran, ne, in pač se odločil. Si pa čutil, da se moraš na eno, ali kaj? Ja, sigurno, ker se mi pa zdelil pa to tukaj. Ker velikrat grejo taki dogodki lahko mimo nas, ne, da se kam postavimo. Ja, in to ljudje tudi velikrat delamo, ne? Ja, vem, zdaj pa spet odvisno v kakšnem položaju se, ne, pa iz tega, bi rekel, izhodišča izhajaš, ne. Enostavno sem videl, da pač v tem, da tej stranke pač ne morem, ne vem, kaj prispevati več in je brez vedel, da sem tam neki član, če pač ne morem, breku, biti. Ne? No in potem sem tudi pauziral, breku, kot občinski svetnik, z dva mandata, ne. No, zdaj sem ja pa se eno jesen prepričali. No, veš, jaz sem mislil, da s tem, ko sem bil tri mandate občinski svetnik, sem že naredil svojo državljansko dolžnost in zdaj do penzije mi ni treba več biti občinski svetnik, da bojo druge, ne. No pa zdaj sem vseeno prepričal, zdaj sem pač z enega regijskega gasilskega poveljnika sem spodobil, da se te ali pa one stranke preveč zliže se stranko, tako da sem pač kandidiral s podpisev volilcev. Sem pa spet tako zelo neambiciozno pristopil k tebi zgodbe. Mislim, sem samo tri stvari sem naredil pred volitvami in sicer najprej smo naredili en selfi, ko smo vložili kandidaturo na volilno komisijo, tukaj sem pač obvestil ljudi, da kandidiram in potem sem še eno sliko dal na Facebook, pa še to zato, ker je bila moja listljiva še ena gospa, pa so pa je rekla, dejva nekaj narediti, pa ne. In pa potem sem pred volitvami sem štiri stavke napisal v smislu, kandidiram, nisem najboljše, če mislite, da je kakšen boljšega, kar je obkrošten in da bom čezen, če, no in potem, in to je bilo to, no, in potem sem dobil, od nevim, 1900 glasov sem jih dobil 914, ne vem koliko. Relativno dober rezultat, kar pa je spet ena obveza, ne, a veš, da toliko ljudi te spet zaupa in zdaj tega zaupanja ne smem podrti, ne. Čeprav to je zelo politike, zelo težko, ne, ker jaz nisem nobene predvolilne obljube dal, ne, zgodbe. So pač tako, recimo, ne vem, podražiti bo treba komunalne storitve. Občina že sedaj 5% svojega proračuna daje, subvencionira položnice, že prej, to smo že podedovali, zato pač, da ljudje nimajo tako velikih položnic, ne. Ni namen občina, da bomo to zdaj dvigili na 10% ali pa na 20%, ne, to participiranje položnic in tudi podražitve bodo mogli biti, ne, in zdaj ti se tla v tem precepu, ne, kje je zdaj tista prava mira, ne, kako narediti, da boš ljudi po en stran čim je prezadu se s temi cenami in pa po drug stran, da bo še vedno vozili smeti strani in da bo voda še vedno tekla. Ne? Ampak noro mi je pri tebi, kako imaš ta razpon od čisto operativnih stvari do takih zelo, zelo teh strategos. Ko si predstavljam, kako študiraš tiste občinske akte, pa sklepe, pa gradiva, na en strani, pa na drugi strani delaš tiste gasilske pa srednjeveške prvine tam. Mogoče treba povedati, ali pa nisem še omenil, ne, mislim, sem dislektik, ne. To nisem vedel, dokaj nisem vedel, da je tudi moja hči dislektik, pa sem se zdaj to zadevo bolj poglobil, kaj sploh to je za na zadeva, ne. Pač, takrat, ko sem bo jaz, so temu rekli legastemija, to je meni iz nemščine, skaja disleksija pa z angliščine, sej, dobro, se ni tako bistveno. In v bistvu, jaz mislim, sem vse te dobre stvari, ki jih pač disleksija prenaša, izkoristil in slabe strani, bi rekel, prešel, ne. In eno dobro strani je tu diagonalno branje, ne. Tako da lahko hitro te občinske akte preberem po diagonale in približno vem, zakaj se gre. Itak nimajo toliko žmohta, da bi jih po vrsticah vrat. Ja, pa ko jih prebereš petkrat, recimo proračun, že točno veš, kje moraš kaj pogledati, pa kaj, kaj piše, pa, ker je pač neka, ima neka strukturo. Ne. Že točno veš, kje gre diagonala. Kaj pa tak
Marko Gorše v otroštvu počel, da se je to razvilo. Ker vseeno geni niso vse, ti se zelo sklicuješ na očeta pa dedka, ampak kako je izgledalo to tvoje pri petih letih, pri desetih, pri petnajstih? Kaj si to počel? Torej, življenje na podeželju, ne, in pa dost nas je bilo otrok v vase. Ne. Vem, kdaj si prvič lovsko puško streljal? Z lovsko puško. Kdaj si prvič? Zdaj, recimo orožje je tako... orožje je taka tabu tema, ne, ker gre vsem nekje v šest za pokovanc, pa kaj, ne. Lete, ne vem, pri nas je bila puška od starega očeta, ki je v lov cela pa štan za vrati, ne. In tu v otroci smo hodili mimo in se ni noben se s tem obremenoval, dokar pač nisem jaz nekaj to puško vzel in šel na vrt in še z enega svojega kolega in svojega strela. Ne. Če da sem malo so bili jezni, pa malo so, ne, rekel, da nekaj sreča pa to, ne. Ampak enostavno ni bilo to neka tabu tema, ne. Recimo, ne vem, v petem razredu sem naredil recimo čovn, ne. Sem očetu vzel par žaganc, ne, in pa še par kolegov in smo naredili, ne vem, prve čovn. In potem čez dve let... Sprobali v vodi. Mislim, da sem mene tri čovne sem naredil. Ja, tam pod našo hišo teče potok ob brh, ne. To je to poreče Ljubljance, potem preteče v Ljubljano, tako da kar mi tam odpustimo. Slaka serata, ne, v Ljubljan. In najprej sem naredil, ne vem, čovn velik metr pa pol, tukaj je mene nesel. Potem sem naredil 4 metra dolg čovn, ne. A veš, in vsi so delovali dejansko, to niso bili neki študijski prototipi. Ja, so delovali, ne, tako da sem stalno, tako bi rekel, to rokodelstvo, bi rekel, me leži in tu mi je tudi, bi rekel, sproščanje, bi rekel, ne, rokodelstvo, da pač počnem te stvari še vedno, bi rekel, neke. Evo, naslednje vprašanje, kdaj so te prvič pogrešali za več kot 5 ur doma? Joj, ne vem, ampak mislim, da nas takrat niso tako pogrešali, takrat je še ta sistem, da ko je Ave Maria zvonilo, takrat smo vedeli, da moramo iti domov, ne. In takrat smo običajno, nismo, torej, če smo bili čez noč, ki je, smo pač povedali staršem, ne. Ali pa breko smo se prej dogovorili, ampak če te se šole ni bilo, do Ave Maria še ni bilo neka kriza, recimo, ne. In mi smo vedno, ko smo hodili šole, nismo šli po cestam, smo šli čez hrib, ne. Tako da smo potem tam še neke, smo imeli neke hiške, pa katapulte, ne, mislim, hiše na drevesih, pa delali smo, pa ne, pripravljali smo se na vojno s sosedno vasjo, pa ne vem, pa delali smo kres za 1. maja. Koliko je ta oblika igre te določila? Jaz mislim, da zelo ne. Zato, ker recimo, ne vem, že takrat smo delali sable, pa sulice, pa kopje in potem v odraslih letah sem se ukvarjal s temi srednjeveškimi borilnimi veščinami in potem to strelstvo je tako moj hobi, recimo to reloading oziroma ponovno polnjenje, pa izdelava lastnega streliva in potem greš na strelišče in potem, ne vem, na 300 pa ne 400 metrov nekaj zadeneš, ne. To so tako, bi rekel... Strasti. Ja, strasti, bi rekel, nekaj tako. Hobi je čudne hobi, ampak... Še zadnje vprašanje, kakšno vlogo ima pa tisti, ki običajno je v gorečem grmu, v tvojem življenju, kakšne barve je tvoja duhovnost? Je bolj skautska, je bolj taka nedeljniška, oziroma kakšen odnos ima ta z Bogom? A svetopismo gledaš bolj kot nek priročnik? Imaš Boga kot osebo? Ta bivansko vprašanje mora biti enostavno, ne? Zato, da so tudi enostavno odgovore na nje. Torej, cilj našega življenja je sigurno, ne vem, priti v nebesa, ne. Okay. Zdaj, metoda, ne, zdaj, če smo ta skautski del, metoda je pač, najlažja metoda, da priješ nebesa, je to, da se pridružiš katoliške skupnosti ali pa krščanske skupnosti, ne. Kako ta metoda zgleda, te pač pomagajo, te povejo, te razložijo in tako naprej, ne. In če se ta metoda držiš, je tudi najlažje priti, najlažje dosežeš ta cilj, ne. Tako da, bi rekel, to je čist, kar se tiče, ne vem, tu. Bi rekel, po predalčkano, bivansko. Sveda, zelo pragmatično. Ne? Zelo pragmatično, ja. Če bi do žene tako prstopil, pragmatično najbrž, ne, se pravi, moj cilj je, ne vem, imeti otroke, imeti to, da si ti. A veš, ne, zato govorim, ker če je Bog oseba, pol ne smeš biti toliko pragmatičen, ne? Jaz sem mogoče že po naravi bil tak, ne, tudi do žene, bom rekel, ne, sej, verjetno se pa strinjala z mano, ne, da v bistvu... Nisem nikoli nekaj pogojevov ali pa tako, ne, ampak drugač pa, se pravim, ta osebni stik, bi rekel, ne, s Bogom pa tu, ne, pa spet ne lažje, najdeš pač takrat, ki se sam, ne, a veš, da, dobro, si te nedeljske maše pa te stvari, ne, pa to bi rekel, pa ne vem, pa, čeprav bom tako rekel, zdaj mogoče, v samo župnije nisem tako aktiven, v nobene od skupin razen morda ključarje, ne, včasih sem bil bolj, tudi bilo se skupina vodo in tako naprej, ne, najbolj uživam tem, da lahko te svoje vrednote, ne, ki jih dobim pač skozi, ali pa bi rekel, ki sem jih pač poznal v kontakti se z Bogom, v bistvu lahko, da jih podajam tudi drugim, ki pač mogoče tega nimajo, ali pa ki ne poznajo, ne. Pa niti ne treba ne vem koliko govoriti, bolj
skozi dejanja. Najbrž tudi skozi ta gasilska usposabljanja, marske pricurlja, čeprav se ne govori o tem. Ne? Ja, seveda. Recimo, gasilce imamo ene, v zadnjem času smo uveljavili psihološko pomoč, ne, ker se pa zgodi, da intervencije so pač težke, mrtve, ponesrečene, prijatelje, ki jih moraš pač iti nekam iskati. Preden smo recimo ta sistem vzpostavili, smo imeli samo ne vem, alkohol, psihoaktivna substanca, da namo zdaj alkohol, ne, ampak potem je pač, to je bila edina pomoč, ne, kateri pač so bili ljudje prizadete zaradi nekih dogodkov. Zdaj smo pa šli na najvišji nivo, ne, je ta psihosocialna pomoč, imamo pač ta sistem zaupnikov, razbremenilnih pogovorov in tako naprej. In vse te strokovnjake, ki pač tudi na državni nivoju sodelujejo, pravijo, ja, kristjane dost lažje prenašajo te stvari, ne, zaradi tega, ker imajo mogoče glih ta bivanska vprašanja bolj rešena, kot pa, ne, mogoče lažje razumejo, ne vem, neko utrpljenje, smrt, ne, dokončnost ali pa nedokončnost življenja, ne, kot pa recimo nekdo pač, ki ima neko to vrednostno lestvico drugače postavljeno, ne. Ne vem, v teh kritičnih situacijah, jaz sem ponovadil v takih vlogah, ne, da takrat, kadar so te intervencije in krize, ponovadil moram misliti tu na uro, ne. Še vedno pa so neke čase, recimo, ko se peljem iz točka A v točko B, ne, ko pa lahko, recimo, ne vem, se začnem nekaj pogovarjati s unim šefom tam gor, ne, lahko rečeva nekaj par stvari, da se... Marko, ej, slutil sem, da bo ta pogovor navdihujoč in res je bil, prav nič ni izostajal za mojo slutno, kvečem presegal je. Eno stvar te prosim, no, ne iti samo domače zemlje obdelovati, ampak dej, še nam kaj naprej dajaj v različnih vlogah, no. Hvala ti za to, da si bil moj gost, no. Hvala tudi tem za povabilu.